Pozdravljeni, dragi otroci. Skupaj z vzgojiteljico Majo sva vam pripravili pravljico Cesarjeva nova oblačila. Pa si jo skupaj poglejmo. Pred mnogimi leti je živel cesar, ki je nad vse cenil imenitna oblačila. Ves svoj denar je porabil za nje. Ni skrbel za svoje vojake, ni hodil v gledališče. In če se je že odpravil na sprehod, je šel samo zato, da je pokazal svojo novo obleko. Za vsako uro je imel drugo obleko in če velja za druge vladarje, da večino svojega časa preživijo na posvetovanjih, je zanj veljalo, da večino svojega časa preživi v oblačilnici. V velikem mestu, kjer je živel, je bilo zelo živahno. Vsak dan je prihajalo mnogo tujcev. Tako sta nekega dne prišla tudi dva sleparja. Dejala sta, da sta tkavca in da znata tkati najlepše blago, ki si ga človek lahko zamisli. Ne samo, da so barve in vzorci nenavadno lepi, tudi oblačila, ki iz njega se šijejo, imajo čudežno lastnost. Človek, ki ni sposoben za svoje delo ali ki je pošteno neumen, jih ne vidi. To bi bila krasna oblačila, si je mislil cesar. Če bi imel ta na sebi, bi lahko zvedel, kateri možje v moji službi niso sposobni. Tako bi lahko ločeval pametne od neumnih. Tako je. Blago morata stkati takoj zame. In obema sleparjama je dal veliko denarjev naprej, da bi lahko pričela delati. Postavila sta res dvoje statev in se delala, kakor da tketa. V statvah pa nista imela niti enega vlakna. Tebe nič, meni nič, sta zahtevala najboljšo svilo in najlepši zlat sukanec. To sta vtaknila v svoj žep in delala na statvah pozno v noč. Pa bi li rad videl, koliko sta že natkala, je sam pri sebi dejal cesar. Toda bilo mu je le nemalo tesno, če je pomislil, da tisti, ki je neumen ali za svojo službo nesposoben, blaga ne more videti. Bil je prepričan, da se njemu samemu tega ni bati. Hotel pa je vendarle poslati najprej nekoga, da bi pogledal, kako je s to stvarjo. Vsi ljudje v mestu so vedeli, kakšno posebno moč ima to blago. In vsi so želeli videti, kako neumen in malopriden je njihov sosed. K tkalcema pošljem svojega starega poštenega ministra, je sklenil cesar. On bo najbolje vedel, saj ima srce in glavo na pravem mestu. In nihče ne opravlja svoje službe zvesteje in bolje kakor on. Tako je šel stari minister v dvorano, v kateri sta sedela sleparja in delala v praznih statvah. Oh, ježešna, si je mislil stari minister in debelo gledal, saj ničesar ne vidim. A tega si ni upal glasno povedati. Sleparja sta ga prosila, naj le stopi bližje in ga vprašala, ali ni lep vzorec in ali niso lepe barve. Potem sta pokazala na prazne statve in ubogemu staremu ministru toliko, da niso izpadle oči. Tudi videl ni nič, saj ni bilo kaj videti. Strela, je skliknil sam pri sebi. Ali sem mar neumen? Tega si ne bi nikoli mislil in tega ne sme nihče izvedeti. Da nisem sposoben za svojo službo. Ne, ne,
Ne smem povedati, da ne vidim blaga. No, kaj pravite? Ga je vprašal eden od sleparjev, ki je tkal. O, krasno je, čudovito, mu je odgovoril stari minister in zrl skozi svoje naočnike. Ta vzorec in te barve, da, cesarju bom rekel, da mi zelo ugaja. No, to naj jo veseli, sta dejala tkalca. Nato pa sta mu barve označila z imeni in razložila nenavadni vzorec. Stari minister je pazljivo poslušal, da bi mogel ponoviti, ko se vrne k cesarju. In tako je tudi storil. Zdaj pa sta tkalca zahtevala še več denarja, še več svile in še več zlatega sukanca. Vse je sta vtaknila v lastne žepe, na statvah pa ni bila nobena nitka. Še naprej sta delala po praznih statvah. Cesar je kmalo poslal drugega poštenega ministra, da bi pogledal, kako napreduje tkanje in ali bo blago kmalo gotovo. Zgodilo se mu je prav tako kot prvemu. Gledal je in gledal, ker pa so bile statve prazne, ni videl ničesar. Ali ni lep ta košček blaga? Sta ga vprašala sleparja in mu kazala in pojasnjevala vzorec, ki ga sploh ni bilo. Neuman nisem, si je mislil mož, ampak za tole dobro službo nisem prav sposoben. Res nenavadno, samo da kdo tega ne izve. In tako je hvalil blago, ki ga sploh ni bilo, in jim je zagotavljal svoje veselje nad lepimi barvami in čudovitim vzorcem. Blago je res čudovito, je potem poročal cesarju. Vsi ljudje v mestu so govorili o prekrasnem blagu. Tako da je hotel tudi cesar videti blago, dokler je bilo še na statvah. Z velikim spremstvom mož, med katerimi sta bila tudi oba poštena ministra, ki sta bila že poprej tam, je šel k prekanjenima sleparjema, ki sta z vsemi silami tkala, tudi brez enega vlakna niti. Ali ni krasno, sta dejala oba ministra, ki sta bila že prej tu. Poglejte veličanstvo, kakšen vzorec, kakšne barve, in sta kazala na prazne statve, kajti mislila sta, da drugi pač vidijo blago. Kaj? Se je potihom vprašal cesar. Jaz prav ničesar ne vidim, saj to je strašno. Ali sem neumen? Ali nisem sposoben za cesarja? To bi bilo najstrašnejše, kar bi se lahko zgodilo. O, zelo lepo je, je glasno dejal. To blago si zasluži največjo pohvalo in zadovoljno je pokimal in opazoval prazne statve, se ni mogel reči, da ničesar ne vidi. Vse spremstvo, ki je imel s seboj, je gledalo in gledalo, in prav toliko videlo kot drugi. Toda dejalo je tako, kakor cesar. O, kako je lepo! In svetovali so mu, da ne ta nova, ta krasna oblačila nosi prvič na veliko procesijo, ki bo kmalu. To je krasno, ljubko, čudovito, je šlo od ust do ust. Bilo je videti, da se tega vsi iskreno veselijo. In cesar je podalil sleparjama naslov cesarska tkalca. Vso noč pred jutrom, ko bi morala biti procesija, sta tkalca čula in prižgala sta 16 svetilk. Ljudje so lahko videli, da sta bila zaposlena s šivanjem cesarjevih oblačil. Delala sta, kot bi blago jemala iz statev, z velikimi škarjami sta strigla v zrak, šivala pa sta s šivankami brez niti in nazadnje dejala. Oblačila so gotova. Cesar je svojimi najodločnejšimi vitezi prišel k njima in sleparja sta dvignila vsak po eno roko
kakor da bi nekaj držala in dejala. Tu so hlače, tu je suknjič, tu je plašč in tako dalje. Tako lahno je, kakor pajčevina. Človek bi mislil, da nima ničesar na sebi. A prav v tem je vsa lepota. Da, so dejali vitezi, tudi videli niso ničesar. Če izvoli vaše visočanstvo najmilostneje odložiti svoja oblačila, sta dejala sleparja, tedaj vas oblečeva odnovo tukaj pred tem velikim zrcalom. Cesar je odložil svoja oblačila in sleparja sta se delala, kakor bi mu oblačila kos za kosom, podajala in oblačila. In cesar se je oblačil in vrtel pred zrcalom. O, kako vam lepo pristoji, kako se vam lepo prilega, so dejali vsi. Kakšen vzorec, kakšne barve, to je krasno oblačilo. Vidite, saj sem že gotov, je dejal cesar. Ali mi ne pristoji dobro? In na to se še enkrat obrnil k zrcalu, ker je hotel zbuditi vtis, kako da se res ogleduje v svojem slavnostnem cesarskem oblačilu. Komorniki, ki naj bi nosili vrečko, so z rokami segli proti tlom, kako da bi jo dvignili. Hodili so in se delali, da držijo nekaj v zraku. Niso si upali povedati, da ničesar ne vidijo. Tako je šel cesar za procesijo in vsi ljudje na cesti in pri oknih so govorili: Sveta nebesa, kako čudovita so cesarjeva oblačila, kakšno vlečko ima na obleki, kako lepo se mu prilega. Nihče ni hotel pokazati, da ničesar ne vidi. Zakaj potem bi veljal za nesposobnega ali pa za neumnega? Nobena cesarjeva oblačila doslej niso požela toliko hvale, kakor ta. Pa saj nima ničesar na sebi, je nazadnje vzkliknil nek otrok. Ojoj, čujte glas nedolžnega, je dejal oče. In drug za drugim so si prišepotovali, kaj je otrok dejal. Pa saj nima ničesar na sebi, je nazadnje vzkliknilo vse ljudstvo. To je cesarja vznemirilo. Zakaj zdelo se mu je, da imajo prav? Toda sam pri sebi si je mislil, zdaj moram procesijo zdržati. In komorniki so hodili še bolj trdo in nosili vlečko, ki je sploh ni bilo.